V Velikem Lipovcu v občini Žužemberk so pri spominski plošči narodnemu heroju Dušanu Jerebu Štefanu, ki je padel med tamkajšnjim bojem leta 1943, položili vence. S slovesnostjo pa so se v Združenju borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja Novo mesto spomnili 80. obletnice ustanovitve 15. slovenske narodno-osvobodilne udarne divizije. Krotite sovraštvo do tistih, ki so nas hrabro branili. Spoštujmo upornost, njih čisto junaštvo, takrat, ko so Nemci Evropo razbili. Ker niso hoteli pod Nemci živeti, stopili junaško so s puško nam bran. Niso pustili ljudstva trpeti, zakaj je spomin njih nemilo teptan. Se rušil sam vase je kruti tiran, vrtincu poraza je streljal nedolžne, ko zadnji je bunker bil razdejan, končan je bil čas trpljenja in groze. Prišli smo domov, na pusta selišča, pa vendar veseli, da spet smo doma. Postavili z delom smo topla ognjišča, si končno smo peli iz duše srca. Pustimo, da listje dreves jeseni odpada na borce v grobove. Bodimo strpni, krotimo svoj bes, da ne zastrupimo še svoje sinove. Premnogo grobov so nam zapustili tudi borke in borci julija 1943 tukaj ustanovljene 15. slovenske narodno-osvobodilne divizije. Vabim tovarišico Ljubico Jelušič, da z delegacijo v imenu ZZB Slovenije in občine Žužemberk položi k spomeniku cvetje. In listje rahlo mi šumi, ob jezeru temni noči. Čas, Nadraža, mirno! Nož! Slemi! Dalje stora, ho! Vodni korakom, na! Prej! Pospremimo strumne fante. Hvala lepa častni straži Slovenske vojske. Čini Žužemberk. Še posebej na največjo partizansko grobnico v Sloveniji na Cvidlu 50 žrtev iz 13 različnih držav. Mnoga imena žrtev še čakajo, da bodo vpisana na plošče pri spomeniku. Spoštovane, spoštovani, prisrčno pozdravljeni z moje strani, spoštovani visoki gostje, spoštovane nastopajoče, spoštovani praporščaki, spoštovane svetnice, svetniki občine Žužemberk, spoštovani podžupan, spoštovana delegacija iz Srbije, iz Golubca, iz Romunije, iz Brezaska, prisrčno pozdravljeni na tem mestu v Velikem Lipovcu, ki danes praznujemo 70 let osvoboditve. Ko sem se peljal iz Žužemberka proti Velikemu Lipovcu, mi je palo na misel samo ena stvar. In ta stvar je v življenju, ki je mnogokrat pozabljena in sem si jo želel tukaj z vami deliti. In to je misel v življenju, ki jo mnogokrat premalo govorimo, in to je strpnost. In strpnost iz moje strani je tudi do vas in upam,
da sodelujem in seveda tudi počastim vse te dogodke, ki so v naši občini in pa seveda v sami Sloveniji. Tudi današnja delegacija iz Srbije in Romunije bo danes ujela, kako smo mi v Sloveniji strpni in počastimo vse spomenike, kateri so znamenje preteklosti. In upam, da ko živimo v negotovih časih, da se taka dejanja nikoli več ne bojo zgodila. In z željo, da ostanemo vsi mirni, strpni do drugega, se pogovarjamo in pa včasih tudi zaželimo sočloveku toplo misel, toplo besedo in s tem se vse nestrpnosti tudi včasih poležejo. Želim vam tukaj v Velikem Lipovcu, v občini Žužemberk, ki tudi ti dne praznujemo občinski praznik, vse dobro. Upam, da po končani tej proslavi, da se zadržite tukaj v Velikem Lipovcu in pa da skupaj mogoče kakšno misel na preteklost tudi obudimo, seveda v pozitivnem smislu. Še enkrat hvala organizatorju, hvala predsedniku občine Žužemberk NOB, gospodu Darku Puclu, ki je, bom rekel, gonilna sila v občini, kako skrbi za vse te spomenike, ampak upam, da mu nisem do danes nikoli nobene prošnje odrekel in tudi vnaprej bo v duhu sodelovanja tudi z njemu. Na tem mestu se moram tudi njemu zahvaliti, kako on skrbi ne samo za spomenike, tudi za starejše ljudi v občini Žužemberk. Vozi vsakodnevno starejše od doma do zdravnika, do lekarne, v trgovino, je predan človeku in upam, da bomo danes dobili tudi od njega kakšen zgled, mi mlajši, ker tudi mi bomo enkrat potrebovali pomoč. Vse dobro, vsem želim še enkrat prijeten dan. Če boste pa imeli priliko se zadržati v občini Žužemberk, pridite na center, danes bo kar se nekaj dogajalo in pa zvečer, ko imamo slavnostno sejo ob 18. uri, ki bomo tudi podelili občinska priznanja tistim, ki so bili v preteklem letu prepoznavni in delajo seveda za družbo, drug za drugega, in upam, da tisti, ki bodo dobili častni znak občine Žužemberk, zlati, srebrni, bronasti in pa vse pohvale, da jim vsi skupaj čestitamo in da bo čim več takih ljudi, ker na njih sem zelo ponosen, ker združujemo moči in skupaj zmoremo bolje. Hvala, bodite dobro. Hvala gospodu županu za iskreno izrečene besede in njegovo povabilo, da obiščemo občino Žužemberk. V Suhi krajini so svojo bojno pot prehodile mnoge slovenske partizanske brigade. Mnoge izmed njih so bile udarne. Iz teh brigad so zrastle divizije, iz divizij 7. korpus. Premnogo žrtev mladih borcev so v svojem boju za osvoboditev domovine izpod nacističnega in fašističnega jarma pustile na suhokrajinski zemlji. Njim posvečam pesem avtorja Toneta Seliškarja z naslovom Pesem slovenskih brigad, ki jo bom recitirala sama. Podolž in počez, čez njive, gozdove, čez travnike, griče, čez reke, mostove, skozi sonce in vihro, od meje do meje, povsod smo, kjer veter slovenski nam veje. In škorni se ugreznejo v mučeniško prs, sovražnik ne more skozi vest naših vrst, za nas ni nobenih ognjenih pregraj, na žveglo nam godec naš, marš zaigraj. Puško goreče odslej. Pred nami na borbo zastavo gorečevih krajev, vse bele in plave in rdeče, in zvezda svobode prepleta trahove. Razmaknil je roke in strl okove. Partizan. Vabim današnjo slavnostno govornico, podpredsednico ZZB Slovenije, tovarišico Ljubico Jelušič. Izvolite.
Spoštovani vsi zbrani in predvsem tudi zelo lep pozdrav z moje strani spoštovanemu županu, gospodu Papežu, pa seveda tudi podžupanu in vsem tistim, ki ste danes tukaj z nami v imenu občine Žužemberk. Jaz vam izrekam iskrene čestitke ob prazniku občine Žužemberk in se veselim tega, da boste ljudem, ki skrbijo za druge, za dobro družbe vseh članov vaše družbe v Žužemberku, da boste tem ljudem podelili tudi priznanja občine Žužemberk. Zdi se mi pomembno tudi, da mogoče v tem trenutku izrazim tudi čestitke ne samo v imenu Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, ampak tudi v imenu občine Sežana, kajti kot svetnica občinskega sveta iz Sežane vam ob tej priložnosti res izrekam iskrene čestitke. Veseli me, da so tukaj danes z nami zbrani praporščaki, ki nosijo ponosno prapore iz različnih občinskih in krajevnih organizacij Zveze borcev. Vesela sem tudi in zelo spoštljivo gledam na vas, pripadnike 1. dolenjskega spominskega partizanskega bataljona, ki prihajate na različne partizanske prireditve, ne samo na Dolenjskem, ampak tudi drugod po Sloveniji vas lahko pozdravimo in se vam zahvaljujem za to, da ne samo prihajate na prireditve, ampak tudi med nas nosite sporočilo o tem, kako so te partizanske enote, kako so partizani in partizanke pravzaprav sploh izgledali. Zato najlepša hvala in še enkrat hvala vsem, da smo tu, da ste tu. Kljub temu seveda, da je bila napoved za zelo vroč dan in vendar ste zbrali pogum in sem prišli, tako da hvala tudi seveda vsem nastopajočim, spoštovanim pevkam in pa vsem tistim, ki ste to proslavo tukaj organizirali. Ker je bilo že povedano, Zinka Potočar je že odprla vprašanje spomenikov. Stojimo v bistvu pred enim takim spomenikom, ki je posvečen dogodkom v narodno-osvobodilnem boju. Bi tukaj v tem trenutku skupaj s Tilko Bogovič, ki prihajava med vas v imenu predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, opozorila na to, da od letošnjega leta dalje imamo s strani Ministrstva za obrambo Republike Slovenije zelo veliko podporo tudi pri obnavljanju tistih partizanskih spomenikov, ki so postavljeni na partizanskih grobiščih. Zato je tudi pomembno to, kar je Zinka omenila v zvezi s Cvibljem, namreč Cvibelj je eden od tistih spomenikov, ki ga bomo s pomočjo Ministrstva za obrambo v letošnjem in v prihodnjih letih obnovili. Pri tem pa seveda upamo na izdatno pomoč v operativnem smislu s strani občine Žužemberk, kajti sredstva, ki jih bo Ministrstvo za obrambo za to namenilo, bodo v bistvu šla s pomočjo občine Žužemberk v obnovo skladno seveda z kulturnimi in drugimi smernicami v ta spomenik in v ohranitev spominov za prihodnje generacije. Skratka, tu vas, spoštovani župan, prosim za podporo še naprej, tako kot ste danes tukaj rekli, in upam seveda, da bodo tudi vsi vaši svetniki in svetnice v občinskem svetu razumeli pomen ohranjanja spominov na narodno-osvobodilno borbo, še zlasti pa seveda na takšnem mestu, kot je Cvibelj. Ampak danes ni čas, da bi veliko govorili o tem, kako so med narodno-osvobodilnim bojem ljudje umirali. Danes je čas, da govorimo o vojaških zmagah oziroma o poti k vojaškim zmagam. Zato smo zbrani tukaj pred spomenikom, ki je postavljen v spomin na ustanovitev, na ustanovni miting, pravzaprav, kot so temu takrat rekli, 15. udarne divizije partizanske vojske in partizanskih odredov Slovenije. Namreč, zgodba o nastajanju teh divizij
je segala v leto 1943, ko se je glavni štab, ki je bil nastanjen v bazi 20, opredeljeval med tem, ali graditi ali organizirati še dodatno število brigad, partizanskih brigad, s pomočjo katerih bi pokrivali teren oziroma privabili v partizanske vrste čim več zavednih ljudi, ali te partizanske brigade organizirati na Primorskem ali na Gorenjskem, ali na tem področju, ki je tukaj v Dolenjski pokrajini, takrat so temu rekli Ljubljanska pokrajina, kot je to imenovala fašistična oblast, ki je te kraje tukaj tudi zasedala oziroma okupirala. Jaz predlagam, če ne boste zamerili, da naše pevke v tem času, ko jaz govorim, se tudi preselijo v kakšno senco in se tiste, ki težje stojijo, da se tudi usedejo na nekaj tehle klopi, ki jih imamo tukaj naokrog, tako da ne boste po nepotrebnem tukaj trpele, ker poslušate lahko tudi od drugod. Praporščaki, prosim, ne zamerite, ker vi pa boste morali najbrž, upam, da tudi malce v senci vaših praporov počakati do konca tega, kar sem se namenila povedati. Namreč smo pri točki, ko je glavni štab moral sprejeti odločitev, kaj narediti z partizanskimi enotami, in vedeli so, da v Ljubljanski pokrajini v bistvu ne morejo več zgraditi nobene dodatne brigade. Namreč, kar je bilo ljudi, ki so bili primerni za partizane, so že v partizane prišli. Ogromno ljudi, tudi iz teh krajev, je bilo že v izgnanstvu. En določen delež prebivalstva, ki pa ni bil v partizanskih enotah, niti ni bil organiziran v Osvobodilni fronti, pa je bil v belogardističnih enotah. Torej, tukaj neke nove mobilizacijske podpore ni bilo. Zato so razmišljali oziroma so se opredelili, da bi bilo bolj primerno že obstoječe brigade, ki so operirale v tem prostoru, in to sta bili predvsem Gubčeva brigada, to je ta brigada našega generala Kocjana, in pa Cankarjeva brigada, da bi ti dve brigadi združili v skupno enoto večjega ranga, višjega ranga, torej v divizijo. Predvideli so še, da bo v njihovo sestavo sodila Šlandrova brigada, ki pa je bila na nemškem okupacijskem prostoru. In z tistega nemškega prostora je bilo treba priti preko Save na to območje. Predvideno je sicer bilo, da bi se vse tri brigade zbrale tu nekje na območju Suhe krajine, vendar žal takrat, ko se je to ustanavljalo v mesecu juliju, to ni bilo mogoče, kajti Šlandrova brigada je bila šele v nastajanju in tudi ni mogla zaradi zelo močnih nemških sil prebiti se preko Save. Tako da so potem dejansko na dan, ko govorimo o ustanovnem mitingu 15. divizije, tukaj postavili, postrojili samo dve brigadi, Gubčevo in pa Cankarjevo. Ukaz za nastanek divizij je bil podpisan 13. julija 1943. To je bil odlok, ki so ga podpisali v glavnem štabu in sicer v skladu z navodili oziroma odlokom, ki ga je v glavni štab slovenskih partizanskih enot poslal Josip Broz Tito kot vrhovni komandant. Takrat sta se dve diviziji, ki naj bi se oblikovali v Sloveniji, imenovali prva in druga divizija. Šele potem v avgustu sta dobili pravo številčenje, in sicer 14. divizija in pa 15. divizija. In tukaj na tem mestu torej govorimo o 15. diviziji. Ampak ta 15. divizija se tukaj ni zbrala zato, da bi proslavila svoj nastanek. Tega ne smemo mešati z dejstvom, da se je tukaj, da sta obe brigadi, ki sta prišli na ta prostor, v bistvu prišli sem zato, ker sta bili pripravljeni na veliko operacijo, to pa že lahko rečemo, da je bila operacija, in sicer je šlo za napad na Žužemberk. Napad na Žužemberk so te partizanske enote, ne samo Gubčeva in Cankarjeva, ampak tudi druge, Šercerjeva in Tomšičeva brigada in bataljoni drugih enot,
so izvedle v času od 23. julija do 27. julija. In zato je na tem spomeniku napisan datum 23. julij 1943, kajti na tisti dan sta obe brigadi, ki sta bili razporejeni daleč stran, recimo Cankarjeva je bila razporejena oziroma je bila v spopadih v Beli krajini oziroma v bližini baze 20. V obe brigadi sta se premaknili, torej pripešačili sta do tu, nekaj na konjih, večinoma pa seveda peš, in s sabo sta imeli 2 topova. To je bilo za takratne razmere izjemna reč. Tista 2 topova so partizanske enote dobile od britanske vojske. Bila sta sestavni del britanske pomoči, kajti ko so obveščevalci oziroma opazovalci britanske in tudi ameriške vojske, ki so bili pri partizanskih enotah, videli, da to ni samo gverilsko gibanje, ki bi izvajalo neke diverzantske akcije po terenu, ampak da gre za velike obsežne enote, takrat so dojeli, da je tej vojski, ki je v bistvu zavezniška vojska, in to dojetje se je zgodilo leta 1943, treba pomagati z orožjem. To govorim zdaj zaradi tega, da boste razumeli, kako se v bistvu v vojnah že celo zgodovino sprejemajo odločitve o tem, kaj in komu se bo pomagalo z orožjem. Ampak ne bom šla v podrobnosti tega, kar se dogaja danes. Navsezadnje je prav, da mi, Slovenci in Slovenke, razumemo in smo tudi hvaležni za podporo in pomoč in priznanje navsezadnje našega narodno-osvobodilnega gibanja kot sestavine zavezniškega antifašističnega odpora v drugi svetovni vojni. 15. divizija oziroma obe brigadi in dodatne brigade, ki so izvajale napad na Žužemberk, so to naredile s pomočjo vojaškega znanja, kolikor ga je takrat pač bilo v partizanski vojski. Ampak večino tega strateškega partizanskega znanja so morali dobiti s strani tovarišev, ki jih je poslal v Slovenijo vrhovni štab. Zato je tudi prvi poveljnik te 15. divizije bil v bistvu človek, ki je bil doma iz Srbije, Predrag Jevtič Dragan. Medtem ko politkomisarji seveda pa so bili vedno slovenski borci. No, ta 15. divizija je potem prehodila različne poti v svojem boju do konca druge svetovne vojne. Mogoče je zanimivo, da povemo njeno udarno moč. Imela je največ svojih pripadnikov, 5600, ob kapitulaciji Italije, torej september, oktober 1943. Potem je to število nihalo. Največ je v bistvu teh posameznikov vstopilo prav zaradi padca fašističnega režima, medtem ko kasneje v letu 1944 je bilo pa prišlo tudi do večjega osipa v teh enotah in celotna divizija je nekje zaključila vojno v obsegu 3300 pripadnikov, tako da to je bila njena dejanska udarna moč, okrog 3000 ljudi, povprečno gledano skozi celotno vojno od polovice leta 1943 dalje. Ob koncu vojne je bila divizija postavljena v nalogo znotraj Slovenije, da je skrbela, varovala različne gospodarske objekte, in v konec leta 1945, v novembru, je ta divizija bila razpuščena. Samo posamezniki iz te divizije so bili povabljeni k temu, da lahko ostanejo v jugoslovanski vojski in v njej tudi nadaljujejo z vojskovanjem. To govorim zaradi tega, da bomo razumeli razliko med 14. divizijo, ki pa je bila vključena v jugoslovansko vojsko že po leti 1945 in je kot 14. divizija potem tudi nadaljevala svoje delovanje znotraj takratne jugoslovanske vojske. Še to mogoče za spomin, ker je bilo zelo zanimivo danes poslušati ta kulturni program.
Tisti ustanovni miting tukaj je izgledal tako, da so se postrojili zvečer ob 7. uri 23. julija. Obe brigadi, Gubčeva in Cankarjeva, sta bili v obliki podkve. Vmes sta bila postavljena ta dva topa, na katere so bili grozno ponosni, ker so jih znali tudi že uporabljati. In ta ustanovni miting je izgledal tako, da je Edvard Kardelj imel referat o politični situaciji v svetu. Jaz si zdaj ne jemljem pravice, da sem neke vrste Edvard Kardelj po 80 letih tukaj. Skratka, on je imel politični referat o situaciji, o tem, da bo verjetno fašistična diktatura zelo kmalu padla, kar se je potem res zgodilo 25. julija. No, poleg njega je govoril komandant te nove divizije in pa seveda on je govoril predvsem o operaciji, ki je te borce čakala, torej kako bodo šli na Žužemberk. In pa bili sta še dve recitaciji in potem so šli v napad. In so se borili nepretrgoma, po dnevi ne toliko, ker so se vedno umaknili iz bojnih položajev, ampak pretežno v nočnem času do 27. julija, ko so se umaknili iz Žužemberka. Glavni cilji, da bi trdnjave različne, kjer so bile utrjene pozicije belogardistov in Italijanov v Žužemberku, ta cilj vojaški ni uspel, so pa v bistvu dali italijanski vojski vedeti, da so sposobni tudi velikih operacij na tako zelo utrjene prostore, kot je bil Žužemberk takrat. Danes smo se s Tilko peljali skozi Žužemberk in sem razmišljala o tem, kje so ti ljudje se v bistvu bojevali, kje so pustili nekateri tudi svoje življenja in kako so morali po čistini pravzaprav napadati zelo, zelo utrjene objekte. V tistem postroju tukaj je stal takrat še ne 18-leten fant, ki je vstopil v partizanske vrste, najprej v krškem odredu oziroma v krški četi, potem pa v Gubčevi brigadi, ki je, torej vstopil je v partizane leta 1942 in takrat, leta 1942 je bil to mlad fant, 17 let, še manj, bil je brez puške. In da je lahko začel se bojevati, si je to puško moral izboriti z golimi rokami od nasprotnikove vojske. Dokler ni prišel do puške, nihče mu je ni dal, ker pušk ni bilo, je nosil kotel, kuharski kotel Gubčeve brigade. In neštetokrat nam je govoril o tem strašnem ponižanju mladega gimnazijca, ki je bil že organizator Osvobodilne fronte in ki je prišel v partizane zato, da se bo boril, pa je moral skoraj pol leta nositi na hrbtu kotel in s tistim težkim kotlom neštetokrat tudi bežati pred italijansko vojsko, neštetokrat hrano, ki je bila skoraj že skuhana, stresti stran in bežati, se umikati, se premakniti naprej in podobno. To je bil Lado Kocjan. Lado Kocjan je potem seveda za to svojo neuničljivo voljo, ki smo jo tudi mi poznali, nadaljeval. Bil je že zelo izkušen borec, bil je tudi v obveščevalnem delu 15. divizije. Po koncu vojne se je pridružil jugoslovanski vojski in je nadaljeval kariero, postal je visok vojaški poveljnik, veliko je študiral in po končanih različnih tečajih in šolanjih je postal general-major jugoslovanske vojske. Kot general-major pa je bil poslan v Slovenijo, v teritorialno obrambo, v republiški štab in od tam je potem postal tudi profesor na fakulteti za družbene vede, na katedri za obramboslovje, kjer je predaval strategijo oboroženega boja. Midve z Zinko sva imeli priložnost poslušati ta njegova predavanja, mogoče je tudi še kdo tukaj med nami, ki je to doživel. Vsekakor imeli smo to izjemno priložnost poslušati, ne samo predavanja, ampak tudi doživljati skupaj z generalom Kocjanom vse te njegove bitke, ki jih je dal skozi na različnih mestih
ne samo po Dolenjski, ampak tudi po drugih predeljih Slovenije. In bitka za Žužemberk je bila vedno ena od tistih ključnih, kjer nas je učil in kjer nam je poskušal dopovedati dve stvari. Prvič, da je treba enote, kakršnekoli te narodno-osvobodilne, gverilske, partizanske enote, biti sposoben voditi tudi kot velike sestave, torej kot divizije. In drugič, učil nas je, da morajo biti vojaški poveljniki vojaško usposobljeni in izobraženi. In to je bilo tisto vodilo, ki je bilo pomembno tudi zame takrat, ko sem kot ministrica za obrambo se srečala s Slovensko vojsko in poskušala v njej uveljaviti načela profesionalnosti, znanja, učenja in pripravljenosti na sodelovanje z prebivalstvom. Jaz sem hvaležna našim pripadnikom Slovenske vojske, gardne enote, da so bili danes z nami tukaj, tako na mestu, kjer je padel Dušan Jereb, kot danes zdaj tukaj pri spomeniku 15. diviziji. Čeprav jih ta trenutek ni več z nami, je vseeno moje sporočilo tudi njim, da je ključen sestavni del njihovega znanja oziroma njihovega delovanja vojaško znanje in pa seveda moralna moč, ki jo morajo črpati iz ljudstva, iz sodelovanja s prebivalstvom. Namreč, če bi zdaj Slovensko vojsko prevedli v stanje divizij ali brigad iz partizanskega časa, bi ugotovili, da če imamo v tem trenutku nekje okrog 6000 pripadnikov in pripadnic Slovenske vojske, in če sem prej rekla, da je divizija končala vojno za 3300 pripadniki, potem si lahko predstavljate, da dejanska moč po osebju Slovenske vojske je 2 partizanski diviziji. Pa še takrat so bile partizanske divizije v primerjavi z tistim, kar razumemo v vojaškem smislu kot divizijo zelo, zelo majhne. Torej, v številčni moči nimamo veliko moči, bomo rekli, ne? Ampak tako kot so rekli za 15. divizijo, da morda ni obsežna po številu, da pa je močna in nikoli se ni dalo izmeriti, koliko je močna po svoji moralni moči, to pa je tisto, kar je ključno tudi za Slovensko vojsko. Torej, biti močna po moralni moči. In zdaj še moja zaključna misel, ki je povezana z tem, zakaj se zbiramo ob teh spomenikih, zakaj skrbimo za spomenike, ki so posvečeni narodno-osvobodilnem boju in pa predvsem, ali je tu kakšno sporočilo za mlajše generacije. Danes se mi zdi, da je verjetno najmlajši med nami gospod podžupan, morda je še kdo mlajši od njega, lahko da je še kdo mlajši, kar pomeni, da smo zbrani tukaj ljudje, ki jemljemo moralno moč iz neke osnove, ki je izhajala iz narodno-osvobodilnega boja. Vsa ta naša srečevanja na različnih koncih Dolenjske, kjerkoli, po Sloveniji se dobimo in se vidimo, vsa ta srečevanja pripomorejo k temu, da mi vemo in razumemo, kaj je naša baza, iz česa smo mi izšli. Jaz sem bila dolgo prepričana, da je ta baza v bistvu tudi baza prihodnjih generacij. Vendar nisem povsem prepričana, da je to res. Kajti zdi se mi, da mora vsaka generacija izoblikovati svojo lastno osnovo za moralno moč, ki jo potrebuje za soočanje z strahovi in grožnjami, z nevarnostmi navsezadnje, s stresi, s katerimi se srečuje. Ampak tisto, kar mi lahko naredimo, pa je, da skrbimo za spomenike. 7400 jih imamo popisanih in urejenih v Sloveniji, še več jih je, vendar jih moramo še urediti. Da torej skrbimo za te spomenike, da ob njih ohranjamo neko vsebinsko, zgodovinsko dejstvo in da upamo in vabimo nove generacije, mlade ljudi, da jim bodo ti spomeniki sporočali oziroma da jih bojo učili o iskanju tistega, kar mora biti naše skupno ali njihovo izhodišče za prihodnost. Vrednote
strpnosti, kot je rekel župan, tovarištva, solidarnosti, medsebojne pomoči in spoštovanja drug drugega. Zato, tovariši in tovarišice, spoštovane gospe in gospodje, danes lahko rečemo tudi tukaj, kot je običajno na naših prireditvah, smrt fašizmu. Ampak vedimo, da je fašizem, Mussolinijeva diktatura, padla že 2 dni po tistem, ko so se tukaj postrojile, ko sta se postrojili 2 pomembni partizanski brigadi, ki sta osvobajali Dolenjsko, ki sta osvobajali Slovenijo in ki sta tvorili udarno pest 15. divizije. In naša naloga je, da to smrt fašizmu ohranjamo za danes in za jutri. Tovariši in tovarišice, hvala vsem, želim vam srečno in resnično velika zahvala v imenu predsedstva Zveze združenj borcev za vrednote narodno-osvobodilnega boja, da ste, da obstajate, da se borite in da se ne date. Srečno. V imenu občinske organizacije Zveze borcev za vrednote NOB Žužemberk se tovarišici Ljubici lepo zahvaljujem, da je prišla med nas in hvala ji za odgovor. Mi pa obljubljamo, Žužemberčani, kar nas je v Zveza borcev, da bomo ta spomin ohranjali. Prisrčna hvala, lepo, da ste se spomnili s cvetjem in hvala vam, Žužemberčani, da tudi tu zmagujete. Hvala, pa srečno naprej. Vsi ti mladi fantje na vojsko pojdejo, pa kdo bo listje grabil, pa kdo bo praprot živ, pa kdo bo dekle ljubil, ko bo k vojakom šel. Jaz sam bom listje grabil, jaz sam bom praprot živ, jaz sam bom dekle ljubil, ko bom nazaj prišel. Temnem gozdu ob tabornem ognju, pesem tiho junaki pojo, o trpljenju slovenskega ljudstva, ki bori se za svojo svobodo. Pesem njih je odraz hrepenenja, da svoboda zasije nam spet, ko nas vrže spet reka življenja, boreče na ta zeleni breg. O junaki, le dajte, prodrite v naša mesta iz temnih gozdov, vse, ki bijejo nas, preženite in splodite iz naših domov.